Že tukaj Valentin, ura je 14:30. Danes bom pa govoril o želji oziroma potrebi po dotiku. Marsikdo, ko recimo tako pride v puberteto, si želi nekega partnerja in ustvarjanja družine. Marsikateremu zelo prijajo dotiki, objemi in nekateri tudi pogrešajo telesni stik. No, vemo, da telesni dotik je zelo pomemben v zgodnjih letih človeškega razvoja, da ko se otrok rodi, recimo tisti, ki se rodijo prezgodaj in jih dajo v inkubator, če kljub temu, da dobijo dovolj hrane, če ne dobijo dovolj dotika, tega senzoričnega stika z njihovim fizičnim telesom, enostavno umrejo zaradi pomanjkanja dotika. Torej, dotik vsekakor je zelo pomemben del razvoja otroka. Potem v kasnejših letih, ko odrastemo, pa seveda tudi prija dotik, imajo pa ljudje različne potrebe glede tega. Nekako nas mediji prepričujejo, da če hočemo biti srečni, da moramo imeti nekega partnerja in da je spolnost zelo pomembna. Ampak to še zdaleč ni res. Ljudje čutijo osamljenost zato, ker so ujeti v in ne zaznavajo svojega lastnega fizičnega telesa in posledično čutijo neko praznino, neko pomanjkanje. Kajti samo neka zunanja oseba, neka zunanja aktivnost, kot je recimo masaža ali kaj podobnega, lahko to potrebo po dotiku zadovolji. Če pa se začnemo osredotočati na sebe in krepiti zavedanje svojega lastnega fizičnega telesa, se pa lahko zavedamo, da smo stalno v stiku za svojo okolico. Kjerkoli smo, vedno zaradi gravitacije pritiska naše fizično telo ob tla, ob neko podlago. Imamo torej stik, imamo torej dotik z tlemi. In običajno smo tudi vedno oblečeni, zato imamo vedno dotik z svojo obleko. Naše telo torej vedno izkuša neke dotike, nek stik z nekimi fizičnimi predmeti. Lahko imamo tudi kakšno domačo žival. Ampak, če smo pozorni na svoje lastno telo, če se integriramo z njim, potem se vse bolj zavedamo, da smo stalno v stiku z številnimi predmeti. Da na telo delujejo številni impulzi dotika. In če si želimo dotika, lahko enostavno samo ozavestimo, koliko stvari se že dotika z našim fizičnim telesom. In potem nekako enostavno posledično izgine ta potreba po dotiku z kakšnimi drugimi osebami. Seveda to ne pomeni, da mora zdaj vsak biti samski ali da ne bi bilo potrebno več izkušati telesnih stikov. Govorim samo
zato, da bi se lahko premagalo določeno pomanjkanje, torej občutek pomanjkanja dotika pri nekaterih ljudeh, ki so postali zelo navezani na telesne stike z drugimi ljudmi, ki so začeli enačiti fizični telesni stik z ljubeznijo, z eksistenčno varnostjo. In če potem to izgubijo, začutijo veliko pomanjkanje in ne morejo normalno funkcionirati. Torej, vsakemu, ki čuti pomanjkanje dotika, bi v prvi vrsti predlagal, da se osredotoči na svoje lastno fizično telo, da je čim bolj pozoren na svoje dihanje in da vsak pomisli v slehernem trenutku, s čim vse je v stiku naše fizično telo. In še nekaj. Vse na tem svetu je živo. Vsaka stvar ima svoje zavedanje. Vsaka celica, vsak atom. Torej, če imamo prepričanje, da potrebujemo stik nekega živega bitja, nekega človeškega bitja ali celo živali, s tem delamo veliko razlikovanje in se ločimo od življenja. Zato, ker definiramo samo določene oblike teles kot primernih za to, da so v stiku z nami, da nam nudijo občutek stika. Vse ostala telesa in pojavnosti materialnega sveta pa zavračamo oziroma ignoriramo. Toliko v razmislek. Bom se potrudil in poiskal še kakšno dodatno gradivo v zvezi s tem, ki si ga lahko pogledate v opisu tega videoposnetka. To bo vse za danes. Lepo se majte. Zavedajte se vašega nenehnega stika z življenjem in vaše življenje bo postalo vse bolj izpolnjeno in prijetno. Čao.